imenu Očeta in Sina in Svetega Duha. Milost našega Gospoda Jezusa Kristusa, ljubezen Boga Očeta in občestvo Svetega Duha z vami vsemi. Zaključujemo mesec maj in tudi šmarnično pobožnost tokrat za binkoštnim praznikom, ki je praznik miru in veselja. Binkošti so tisti občutek, tisto čutenje Božje navzočnosti, ki v nas spodbuja, kot že rečeno, mir in veselje. Sveto mašo pa darujemo za vse vas, za vaše drage pokojne in vse občestvo, ki se zbira vsako nedeljo tukaj in tudi pred televizijskimi ekrani. Poglejmo pa v svoje srce in vse tisto, kar ni bilo prav, iskreno obžalujmo. Dobri Bog, dal si nam doživeti še en dan in hvala ti za vse, kar smo v tem tednu prejemali. Za vse tisto, kar pa ni bilo prav, pa ti iskreno kličemo vsemogočnemu Bogu in vam, bratje in sestre, priznam, da sem grešil v mislih, besedah in dejanju, mnogo dobrega opustil in slabega storil. Žal mi je, zelo mi je žal, zato prosim sveto devico Marijo, vse angele in svetnike in tudi vas, prosite zame Boga, nebeškega Očeta. Usmili se nas, vsemogočni Bog, odpusti nam naše grehe in nas privedi v večno življenje. Grijehe sveta,
Molimo. Sveti Bog, po binkošnih skrivnostih posvečuje svojo cerkev razširjeno med vsemi narodi in ljudstvi. Pošli Svetega Duha po vsem svetu in nadaljuj v srcih vernih delo tiste ljubezni, ki si jo obilno dalil na začetku znanjevanja Tvoje blagovesti. Po našem Gospodu Jezusu Kristusu, Tvojem Sinu, ki s Teboj v občestvo Svetega Duha živi in kraljuje vekomaj. Berilo iz apostolskih del. Ko je prišel binkoštni dan, so bili vsi zbrani na istem kraju. Nenadoma je nastal zmerkba šum, kot bi se bližal silen vihar in napolnil vso hišo, kjer so se zadrževali. Prikazali so se jim jeziki, podobni plaminom, ki so se razdelili in nad vsakim je obstal po eden. Vsi so bili napolnjeni s Svetim Duhom, in začeli so govoriti v tujih jezikih, kakor jim je Duh dajal izgovarjati. V Jeruzalemu se tudi prebivali Judija, pobožni možje iz vseh narodov pod nebom. Ko se je razširil glas o tem, se je zbrala množica ljudi. Vsi so bili vsi sebe, kjer jih je vsak doslišal govoriti v svojem jeziku. Strmeli so, se čudili in govorili. Glejte, ali niso vsi ti, ki govorijo Galilejci, kako da jih slišimo vsako v svojem maternem jeziku? Parti, Medici in Elamci in tisti, ki prebivamo v Mezopotamiji, Judeji in Kapadokiji, Pontu in Aziji, Frigidiji in Pamfiliji, v Egiptu in v libijskih krajih blizu Cirene in mi iz Rima, ki se zdaj bodimo tukaj. Judje in spreoborjenci, Kričani in Arabci, vsi slišimo, kako v naših jezikih oznanjajo velika Božja dela. To je Božja beseda. Moja duša, Gospoda, Gospod moj Bog, kako
Berilo iz prvega pisma apostola Pavla Korinčanom. Bratje in sestre, nihče ne more reči, Jezus je Gospod, razen v Svetem Duhu. Različni so duhovni darovi, Duh pa je isti. Različne so službe, Gospod pa je isti. Različna so dela, isti pa je Bog, ki dela vse v vseh. Vsakomur se daje razodetje duha v korist vseh. Kakor je namreč telo eno in ima veliko delov, vsi telesni deli pa so eno telo, čeprav jih je veliko, tako je tudi pri Kristusu. V enem duhu smo bili namreč mi vsi krščeni v eno telo, naj bomo Judje ali Grki, sužnji ali svobodni, in vsi smo pili enega duha. Poslušali smo Božjo besedo. Pesem Slednica. Pridi, pridi, Sveti Duh, iz nebes na nas razlij, svoje luči svetli si. Pridi, Oče, revežem, ki deliš darove vsem, pridi, srcem svetla luč. Ti olajšaš nam bridkost, ti si duša, dušam sladki gost, ti jih sladko poživiš. V hudem trudu si nam mir, v vročem dnevu hladen vir in tolažba v žalosti. O, ti luč preblažena, daj, razsvetli srca vsa, zvestih svojih vernikov. Saj brez tvoje milosti človek poln je bednosti, krivdi ne izogne se. Duši madeže izmij, kar je suho, spet zalij in ozdravi rane vse. Upogni, kar upira se, vse ogrej, kar mrzlo je, vodi vse, ki so zašli. In sedmero vlij darov v duše svojih vernikov, saj ti vsem zaupajo. Za krepost plačilo daj, srečno smrt in sveti raj, v njem veselje vekomaj. Sveti Duh, napolni srca svojih vernih in žgi v njih ogen svoje ljubezni. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospod z vami. Iz Svetega Evangelija po Janezu. Pod noč tistega dne, prvega v tednu, ko so bila vrata tam, kjer so se učenci zadrževali, iz strahu pred Judi zaklenjena, je prišel Jezus, stopil medne in jim rekel: mir vam bodi. In ko je to rekel, jim je pokazal roke in stran. Učenci so se razveselili, ko so videli Gospoda. Tedaj jim je Jezus spet rekel: mir vam bodi. Kakor je Oče mene poslal, tako tudi jaz vas pošiljam. In ko je to izrekel, je dihnil vanje in jim dejal: prejmite Svetega Duha. Katerim grehe odpustite, so jim odpuščeni, katerim jih zadržite, so jim zadržani. To je Kristusov evangelij. Cerkev torej 50
dni po veliki noči praznuje binkoštni praznik. Gre za praznik, ki je utemeljen v judovstvu. Že judije so imeli ta praznik kot spomin na zavezo na gori Sinaj. Torej, praznovali so praznik postave, to, kar je Gospod dal človeku, da se tega drži, da pride in da ostane na poti za Gospodom. In binkoštni praznik torej pa potem postane tudi praznik Svetega Duha. Že rekli smo, kaj pomeni binkošti, da je binkošti tisto, ko so bili apostoli, ki so vztrajali skupaj z Marijo v sobi, v zgornjih prostorih, če lahko tako rečemo, in so dobili tisti občutek, zajel jih je ta val Božje ljubezni. Všeč mi je ta primer, da ne samo val, ampak kar cunami Božje ljubezni. Gre za izreden občutek Božje bližine, Božje ljubezni in zato so nekateri celo pripovedovali, da kot da bi se sladkega vina napili, ker so bili apostoli tako veseli. To je tisto veselje, ki ga v nas zbudi Sveti Duh in sami si ga ne moremo vzbuditi. In če lahko kakšen primer damo, kako je, kaj pomeni delovanje Svetega Duha, se mi zdi najboljši tale. Verjetno se vam je že zgodilo, da vam je kdaj se pokvaril avto ali pa sprazno akumulator. In kaj ste naredili? Potiskali ste avto, ne? Porivali in se matrali. In vsake toliko cajta je bilo treba malo počivati. In potem, ko je avto vžgal, kaj je bilo? Je šel fajn naprej, je potegnil naprej. Vidite, to je pa delovanje Svetega Duha. Kadar se mi matramo, smo utrujeni. Potem pa pride Sveti Duh, pa kar pele naprej in kar gre naprej. In to je ena taka primera, da bi si človek lažje predstavljal, kaj pomeni delovanje Svetega Duha. In po drugem berilu smo poslušali pesem Slednico in v njej je to vse izraženo, kaj je delovanje Svetega Duha. Brez tvoje milosti, pravi, je človek poln bednosti. Duše madeže izmiti in tako naprej, upogni in tako, se pravi, olajšaj nam, si dušam blagi dih in tako naprej. In to je Sveti Duh, ki v nas budi veselje, budi tisto ljubezen. In če še drugo stvar tako zelo posplošeno rečemo, je Sveti Duh ljubezen. Ljubezen, ki nas povezuje med seboj in z Bogom. Zato mora biti Sveti Duh. In še ena primera iz vsakdanjega življenja. Če imamo mi nos, pa vonjamo, ampak če ni enega dobrega kosila, da bi to vonjali, nam nos nič ne koristi. In če imamo mi oči, pa ni svetlobe, nam oči skoraj nič ne koristijo. Vidite, tako je pa tudi Z tem, kar mi smo. Se pravi, če smo Božji, mora biti tisto, da lahko okušamo, da lahko vidimo oziroma vonjamo. Se pravi, in to je Sveti Duh. Sveti Duh je tisti, ki nam omogoča, da mi, bom kar rekel, okušamo to, kar je sveto, to, kar je Božje, to, kar je večno. In to je Sveti Duh. In zato je Sveti Duh moral biti poslan. In Jezus pošlje svojega Svetega Duha, da bi mi v nas delal to, kar smo rekli in da bi mi prepoznavali to, kar je Božje, da bi občutili Božjo ljubezen. In kadar te prešine en tak občutek, da te ima Bog rad, je na delu Sveti Duh. Je tisti, ki zapiha v naša jadra, da lahko gremo naprej. Kolikokrat se znajde človek v problemih in težavah, takrat je treba prositi Svetega Duha. In ta Sveti Duh te bo popeljal skozi tisto situacijo, skozi tiste ovire in boš videl, koliko lažje bomo šli skozi življenje. Potrebno se je torej priporočati in prositi za darove Svetega Duha.
Pa izpovejmo vero, v tej veri izpovemo tudi, da verujemo v Svetega Duha. Verujem enega Boga, Očeta vsemogočnega, stvarnika nebes in zemlje, vseh vidnih in nevidnih stvari, in enega Gospoda, Jezusa Kristusa, edinorojenega Sina Božjega, ki je iz Očeta rojen pred vsemi veki in je Bog od Boga, luč od luči, pravi Bog od pravega Boga, rojen neustvarjen, enega bistva z Očetom in je po njem se ustvarjeno, ki je zaradi nas ljudi in zaradi našega zveličanja prišel iz nebes in se utelesil po svetem duhu iz Marije Device in postal človek. Bil je tudi križan za nas, pod Poncem Pilatom je trpel in bil v grob položen in tretji dan je od mrtvih stal, po pričevanju pisma in je šel v nebesa, sedi na desnici Očetovi in bo spet prišel v slavi sodi žive in mrtve in njegovemu kraljestvu ne bo konca in v Svetega Duha, Gospoda, ki oživlja, ki izhaja iz Očeta in Sina, ki ga z Očetom in Sinom molimo in slavimo, ki je govoril po prerokih in v eno sveto katoliško in apostolsko cerkev priznavam en krst v odpuščanje grehov in pričakujem stajenje mrtvih in življenje v prihodnjem veku. Amen. Predragi bratje in sestre, po svojem ljubljenem sinu nam je Bog podaril Svetega Duha, da bi bili pričevalci njegove ljubezni. Prosimo ga. Po Svetem Duhu bediš nad svojimi služabniki. Podari pastirjem cerkve moč, da bodo s srčnostjo oznanjali blagovest odrešenja. Pošli nam svojega duha, da bomo napolnjeni so resnico v tebi obrodili obilo sadu. Prosimo, da usliši nas. Učiteljem, vzgojiteljem in katehetom daješ, da širijo znanje in utrjujejo vero. Naj zglednim življenjem v učencih prebujejo željo po izpopolnjevanju. Prosimo, da usliši nas. Pri sveti Birmi postanemo kristjani Kristusovi pričevalci. Naj nam neuspehi in porazi ne vzamejo volje za opravljanje te naloge. Vsem, ki vztrajajo v tvoji ljubezni, si obljubil venec življenja. Podari rajnim polno svoje sreče. S to sveto mašo ti priporočamo vse občestvo, ki se zbira pri Mariji pod logom, Gospod, naklanja vsem rajnim večno srečo, vse nas, ki se zbiramo tukaj okrog tvojega oltarja, pa svoj blagoslov. To te prosimo, ki živiš in nas ljubiš vekomaj. Thank you.
molimo, bratje in sestre, naj bo ta daritev se cerkve Bogu slavo in uzveličenje vsega sveta. Naj sprejme Gospod daritev. Dobri Oče, prosimo Te, izpolni obljubo svojega Sina. Sveti Duh naj nas razsvetljuje, da bomo bolje razumeli skrivnosti evharistične daritve in vedno globje spoznavali vso resnico po Kristusu našem Gospodu. Amen. Gospod z vami. K višku srca zahvalimo se Gospodu našemu Bogu. Res se spodobi in je pravično, primerno in zveličavno, da se Ti vedno in povsod zahvaljujemo, Gospod, Sveti Oče, vsemogočni večni Bog. Danes si dovršil velikonočno skrivnost odrešenja. Danes si poslal Svetega Duha vsem, ki si jih po veri pridružil svojemu stalemu Sinu in jih sprejel za posinovljene otroke. Tvoj Sveti Duh je ob začetku cerkve dal vsem narodom spoznati Tebe, pravega Boga, in zedinil različne jezike v izpovedovanju ene vere. Zato se velikonočne veselje raduje v svet, pa tudi angeli v nebesih nenehno prepevajo hvalnico Tvoje slave in mi z njimi kličemo. Sveti Oče, slavimo Te. Ti si zmeraj z nami na naši poti, posebno, ko nas Jezus, Tvoj Sin, zbere k obedu ljubezni, kako svojim učencem tudi nam razlaga pismo in lomi kruh. Zato Te prosimo, vsemogočni Bog, pošli svojega duha na ta kruh in to vino, da bo s telesom in krvjo navzoč med nami Jezus Kristus. On je namreč zvečer pred svojim trpljenjem pri večerji vzel kruh, se Ti zahvalil, ga razlomil, dal svojim učencem in rekel: vzemite in jejte od tega vsi, to je moje telo, ki se daje za vas. Prav tako je po večerji vzel kelih z vinom, se spet zahvalil, ga dal svojim učencem in rekel: vzemite in pijte iz njega vsi. To je kelih moje krvi, nove in večne zaveze, ki se za vas in za vse preliva v odpuščanje grehov. To delajte v moj spomin. Skrivnost vere, to znanje, o Gospod, i
dobri Oče, obhajamo spomin naše sprave s Teboj in oznanjamo delo Tvoje ljubezni. Tvoj Sin je s trpljenjem in smrtjo prešel v novo življenje in vstal poveličan v Božji slavi. Ozri se na daritev Tvoje Cerkve, na Kristusa, ki se daruje s telesom in krvjo in nam z darovanjem samega sebe odpira pot k Tebi, našemu Očetu. Usmiljeni Bog, podari nam duha ljubezni, duha svojega Sina. Okrepčaj nas pri tem obedu, da bomo vsi naš papež Frančišek in naš škof Peter, vsi škofje, duhovniki, diakoni, vse Tvoje ljudstvo, z veseljem in zaupanjem hodili po Tvoji poti in povsod izžarevali trdno upanje. Oče, usmili se naših bratov in sester, ki so v Kristusovem miru odšli v večnost in vseh rajnih, katerih vero edino Ti poznaš in jih obudi k novemu življenju. Pa se na tem mestu svete maše spomnimo naših dragih rajnih. Ko se bo končala pot našega življenja, sprejmi tudi nas v svoje kraljestvo, kjer nas čakata polno življenja in slava brez konca, skupaj s sveto devico, Božjo materjo Marijo, njenim možem, svetim Jožefom, z apostoli in mučenci in vsemi svetniki, naj te hvalimo in slavimo po našem Gospodu Jezusu Kristusu. Po Kristusu, s Kristusom in v Kristusu, Tebi, vsemogočnemu Bogu Očetu, v občestvo Svetega Duha, vsa čast in slava na vse veke vekov. Kot posinovljeni Božji otroci skupaj molimo najlepšo molitev, to je Gospodova molitev, ki je Jezusova molitev. Pa ne molimo sami, pokličimo Svetega Duha, molimo srcem. Oče naš, ki si v nebesih, posvečeno bodi Tvoje ime, pridi k nam Tvoje kraljestvo, zgodi se Tvoja volja, kakor nebesih, tako na zemlji. Daj nam danes naš vsakdanji kruh in odpusti nam naše dolge, kakor tudi mi odpuščamo svojim dolžnikom in ne upelji nas skušnjavo, temveč reši nas hudega. Reši nas vsega hudega, vsemogočni Oče, podari nam mir v naših dneh. Usmiljeno pomagaj, da se bomo varovali greha in bomo varni pred vsakim nemirom, ko polni blaženega upanja pričakujemo prihod našega odrešenika, Jezusa Kristusa. Gospod Jezus Kristus, poslal si Svetega Duha, ki svetu prinaša ljubezen in mir. Ne glej na naše grehe, ampak na vero svoje Cerkve, utrdi v miru in jo vodi k popolni edinosti, da se spomni Tvoja volja, ki živiš in kraljuješ vekomaj. Gospodov mir, bodi vedno z vami. Jagnje Božje, ki odjemlje grehe sveta,
Gospod, nisem vreden, da prideš k meni, ampak reci le besedo in ozdravljena bo moja. Kdor uživa ta kruh, bo živel vekomaj. Gospod, verujemo vate.
pomnoži nam vero. Po prejemu tega obhajila v nas prihaja oziroma v nas zaživi Sveti Duh. To je tista sapica v vročini. To je tista kapljica vode v suhoti. To je tisto upanje v žalosti. To je tisti počitek v naporu življenja. Hvala ti, Gospod, da nismo sami, da nam dajaš Svetega Duha, ki nam omogoča, da okušamo večnost, da slutimo, kako velika ljubezen si. Napolni nas, Gospod. Hvala ti. Molimo. Bog naš Oče, v svoji cerkvi si podelil nebeške darove. Varuj nas milost, ki si jo dal, da bo moč Svetega Duha v nas vedno delovala in ta duhovna hrana uresničevala Tvoje odrešenje. Po Kristusu, našem Gospodu. Pa poglejmo še oznanila za ta teden. Naj že na začetku povem, da z jutrišnjim dnem prehajamo na poletni urnik svetih maš, se pravi zjutraj pri sestrah Klarisah ob šestih, v tej župnijski cerkvi pa samo maša zvečer ob 19. Svete maše pa, jutri je binkošnji podeljek, Marija Mati cerkve, Klarisah za samostansko skupnost, zvečer pa za krojaški ceh Brezovica ter za pokojnega Ivana Lebarja ob rojstnem dnevu in ženo Marijo. Ta teden je kvaterni teden, zato so maše za cehe. V torek pri Klarisah za uspešno operacijo in blagoslov, zvečer pa za krojaški ceh Gomilica ter za pokojno Ano in Alojza Gjerkeš. V sredo za pokojne brate, sorodnike in dobrotnike, zvečer za čevljarski ceh Turnišče ter Ivana Režonja iz Lipe prva obletnica. V četrtek pri Klarisah za žive in pokojne dobrotnike sester Klaris, zvečer pa za kovaški ceh Nedelica ter za pokojnega Štefana Zadravca in pokojne starše. Prvi petek pri Klarisah v zadoščenju srca Jezusovemu, potem pa v Nedelici za žive člane pete rože živega rožnega venca, v Gomilici za žive in pokojne člane prve rože, v Brezovici za žive in pokojne člane prve in druge rože, v Renkovcih za žive in pokojne člane Društva srca Jezusovega ter v Lipi za pokojnega Ivana Gruškovnjaka iz Lipe ob 6. obletnici. Zvečer v petek tukaj v Farni cerkvi za krojaški ceh Turnišče Renkovci Nedelica Lipa. V soboto pri Klarisah na čast prezmadežnemu srcu Marinemu, zvečer pa za kovaški ceh Turnišče ter za pokojnega moža Silvestra Recka, 6. obletnica. Prihodne nedelja je nedelja Svete Trojice. Svete maše ob 7. za Farane, ob 9. za pokojnega očeta Jožefa Žalika iz Velike Polane ob obletnici, ob 10.30 pa za čevljarski ceh, krojaški ceh in kovaški ceh Turnišče ter za pokojne starše Antona in Antonijo Hozjan. Pri Klarisah prihodnjo nedeljo ob 18. po namenu. Torej, kot že omenjeno, prehajamo na poletni urnik svetih maš. Jutri ne bo proščenja pri sestrah Klarisah zaradi korona ukrepov, sveta maša bo pri sestrah samo ob 6. uri zjutraj. V mesecu juniju bomo pri svetih mašah brali vrtnice, v katerih bomo spoznavali litanije srca Jezusovega, ki jih bomo po vsaki sveti maši tudi molili in se tako priporočali.
V torek po večerni sveti maši bo v cerkvi srečanje molitvene skupine. V četrtek po večerni sveti maši pa biblična skupina. Čiščenje cerkve, učilnici in okolice, hvala gomoličancem za mesec maj. V juniju pa naprošamo Turnišče v petek ob 15. k čistilni akciji, in sicer ulice Cvetna ulica, Panonska ulica, Krajnčeva, ulica 25. maja, Nivska ulica in ulica Štefana Kovača v Trbočevih do konca Turnišča. Prvi petek v mesecu, ker še ni novih navodil s strani škofovske konference, vam bomo v tem tednu sporočili, kako bo z obiski bolnikov in z mašami po kapelah. Tako da žal še danes ne moremo znati, kako bodo te maše oziroma obiski bolnikov. V tem tednu pa bom mežnarjem oziroma tistim, ki skrbite za kapele, tudi sporočil, pa bodo pol oni naprej povedali. Zaradi priporočil in ukrepov to prvo soboto ne bo običajnega romarskega shoda, ker pride kar veliko število ljudi in so procesije in zaradi tega je tudi večja možnost za okužbo. Torej, običajnega romarskega shoda tokrat ne bo. Bo pa seveda maša in molitev. Kar se verskega tiska tiče, pa sta Nova družina in revija Ognjišče. Danes še zadnjič sveta maša po televiziji TV Ideja in župnija Turnišče, kar se televiziji Ideja lepo zahvaljujemo, da vam je in mnogim ljudem tudi po celi Sloveniji omogočila spremljanje svetih maš iz naše lepe Turniške cerkve. Danes torej zaključujemo, pa verjetno še kdaj kakšno nedeljo tudi še ta možnost. Se pravi, se zahvaljujemo TV Ideji. Na vlastni deski je tudi seznam od poslanih in oddanih svetih maš od 1. novembra lani naprej. Torej, smo malo v zaostanku, ampak ker je bil ta korona čas, smo zdaj napisali, katere svete maše, tudi tiste, ki ste jih oddali takrat v 1. novembru, pa tiste dane ob pogrebih. Nekaj svetih maš seveda obdržimo tukaj, vseh pa žal ne moremo, zato ker jih je veliko. Naj nas spodbuja današnji praznik k temu, da bi se večkrat obračali na Svetega Duha. Spomnite se na tisto primero, ki sem jo danes v pridigi povedal, ko bo težko v življenje, ko se bomo fejst matrali, pokličmo Svetega Duha. Boste videli, da bo lažje šlo naprej. Naj bo Gospod z vami. Blagoslovi in varuje, naj vas vsemogočni Bog, Oče in Sin in Sveti Duh. Pojdimo v miru, aleluja, aleluja.